zelene ušesa. Čudno, čudno, čudno. Zajčica Lizika, zakaj si tako zaskrbljena? So v pismu slabe novice. In kdo ti je pisal? Odkot je pismo prišlo? Počasi, počasi, počasi. Ne moram odgovoriti na vsa vprašanja naenkrat. Zaupaj nama, kaj piše v pismu, da si tako zaskrbljena? Saj bi vam rada povedala, samo tega pisma sploh ne znam prebrati. Črke so premajhne in tu ne vem, ali naj ga prosim za kilogram korenja ali naj mu poiščem prijatelja. Daj pismo sem, ga bom jaz prebrala. Ljuba zajčica Lizika. Sem Miško Ljubo. Živim v petem nadstropju v veliki hiši sredi mesta. Vedno sem sam. Otroci že zgodaj zjutraj odidejo v šolo in se vračajo pozno popoldan. Dečki in babice se sprehajajo po parku. Teta Agata pa najraje sedi pred televizijo in plete dolge šale. Jaz pa vse dni čepim v temni predsobi in čakam, da se bo zgodilo kaj zanimivega. Od dolgega čakanja so se mi ušesa povisile in na sunček se mi je naselil žalostni nasmeh. Zato te prosim, draga Lizika, da mi pomagaš in mi poiščeš prijatelja, tvoj prijatelj Jon. Se mi je zdelo, da hoče Jon prijatelja. Zelo dolgočasno je živeti v petem nadstropju v veliki hiši sredi mesta. Gotovo bi vse dni pretakal solze. Zgrizel copate, prevrnil vazo, pa še skakal bi po njej, takole. Jonova želja je res nenavadna. Otroci si po navadi želijo igrače, dečki tople nogavice, babice volno, mame in očetje pa nove klobuke. Vse to je mogoče kupiti v vsaki trgovini. A kje naj dobimo prijatelja? To se tudi jaz sprašujem. So prijatelji sploh na prodaj? Ne, prijateljev ne moreš kupiti v nobeni trgovini. To velja kot ena in ena. Miško, Jonu moramo izpolniti željo, vendar kako? V naše stanovanje ga ne moremo vzeti. Pri nama se mu ne bi godilo nič bolje kot v petem nadstropju. Tudi najdolga ni šole domov. Ja, prav. Slišite, cirkus! Gremo v cirkus! Ja. Počasi, počasi, počasi. Daj, nimamo časa gledati klovno mitevo. Vidve, kar pojedite v cirkus? Ja, na lozo prijateljo. Po tako prijatelje najdemo v cirkusu. Pojdimo kaj, poskusimo srečo. Noče vidi v cirkus! Da si največji in najmodrejši čarovnik na svetu. Zato
te želimo prositi za pomoč. A tako, slišali ste že zan, kajti jaz sem največji in najmodrejši čarovnik. Dudaldu, zato no, zdaj pa nadam besedo. Miško, Jon išče prijatelja. Tu, v pismu, je vse napisano. Samo da nas ne začara v krastače. Čira čara, hokus pokus. Čira čara, hokus pokus. Nate, tukaj imate Miško Liziko. Vidite, najboljši čarovnik vam je pričaral prijateljico za Miška Jona. Čudovita čarovnik, uspela ti je! Nikomu drugemu ne bi uspela, razen meni, največjemu in najmodrejšemu čarovniku. Hvala ti, dragi čarovnik. Daj pa lej hitro v peto na stropje, da preselitimo Miška Jona. Ja, pa ti ima. Stojte, stojte. Kaj pa plačilo? Moje čarovnije niso za stoj. Dragi čarovnik, prijatelje ne moreš kupiti v nobeni trgovini. Prijatelje si lahko le pričaraš ali jih pa dobiš, če so dobrega srca. Saj res. Nasvidenje. Plačilo si bom pa kar sam pričaral, če bo moja čarovna paličica seveda še delovala. Kaj pa vi? Imate karte, ki lahko tudi vas zakažem, začaram, ukuham, fižol, če ste vstopili brez dovoljenja.